Flexa po 50. Investicijsko zavarovanje Flex za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Flex za odrasle iz zavarovalnice Triglav. Pozdravljene, drage gledalke in dragi gledalci. Dobrodošli v oddaji Minute za kulturo. Naš nocojšnji gost je Aleš Kreže, pesnik, mladi pesnik, ki je tik pred izdajo svojega prvega pesniškega prvenca z naslovom Mantis religiosa, ki ga bom pokazala kar takole na začetku. Pozdravljen, Aleš, v našem studiu. Zdravo. Prvič takole pred televizijskimi ekrani, tudi prva pesniška zbirka, vse je takole prvič. Kako se počutiš? Ja, čist povsem neke nove izkušnje so tole za mene, tako da je zanimivo, drugače, tako da kar uredno. No, naslov Mantis religiosa, mislim, da večino gledalcev in gledalk ne ve točno, kaj ta naslov pomeni. Lahko mogoče malo opišeš, kaj sploh je pomen tega naslova? Je naslov Mantis religiosa, je večplasten, zdaj najprej tisti najbolj očiten je, da to pač iz latinščine, biologi bojo najbolj vedeli, pomeni bogomolka. Seveda, tukaj na prvi strani knjige je bogomolka, tako da je pravi kobilica. Vendar znotraj same pesniške zbirke pa nosiš še dodaten pomen, ne? Tako, zdaj Mantis religiosa, seveda bogomolka in svojo naravo, je pač ponazarja neko živalsko plat cele pesniške zbirke. Naprimer, tako kot so tudi bogomolke v tistih paritvenih plesih, ali kako naj rečem, so seveda zelo živalske. Namreč bogomolka po paritvi ubije svojega samca. Prav tako so s ptičjimi pajki, ki so kar omenjen motiv v pesniški zbirki. In na tak način je tudi sestavljena pesniška zbirka. Naprimer, poanta je, da kar je nekomu, naprimer bogomolkam, naravni proces in nekaj samoumevnega je naprimer za nas ljudi popolnoma sprevrženo. In s tem, kruto, to, nekako, to je, ne? Tako, in to je rdeča nit celotne pesniške zbirke. No, no, Lučka Zorko, ki je nekako tvoja pesniška mentorica, je napisala tudi spremno besedilo k tvoji pesniški zbirki. Tudi ona je nekako po svoje interpretirala tale tvoj naslov, se pravi nekako tista duhovno živalska plat, ki jo vsak človek nosi v sebi. Se ti zdi, da je ona dobro opisala recimo tisto, kar si ti želel povedati? Ja, Lučka je perfektno zadela in se tudi v tej priliki zahvaljujem za spremno besedo. Odlično je orisala. Glede na to, da je to prvenc, je noter, recimo temu, nametanih veliko pesmi in rdečo nit je relativno težko najdeti. In Lučka je na koncu lepo zaokrožila, je rdeča nit in super mi ustreza, no, in tudi super ustreza pesniške zbirke, seveda. No, če se zdaj nekako lotiva tvojih pesniških začetkov, kako si se ti sploh začel ukvarjati s pesmimi, kako si našel ravno pesmi kot tiste svoje izrazno sredstvo? Je pač, mislim, da je da je v vsakem posamezniku pač neka težnja po izražanju. Zdaj, ne vem, nekateri igrajo harmoniko, drugi kiparijo, tretji so spet bolj, da delajo z rokami, naprimer klepari, in s tem predstavijo svoje delo na nek način. Vse posod se vidi pri harmonikašu, se naprimer vidi glasba, pri kleparju se na koncu vidi en izdelek. In tudi jaz sem se pač predstavil na nek način, jaz imam pa pač pesmi oziroma tole pesniško zbirko. Tako je to nek moj izdelek, ki je sicer zdaj čakal 6 let,
da je prišel do izida, ampak zdaj je končno tukaj, po zaslugi gospodične Špele Voh. V bistvu je bilo to darilo za moj 30. rojstni dan. Tako da končno, no, to lahko rečem, končno smo prišli do tega, kar imam zdaj pred sabo. No, pesmi bojo kmalu v javnosti, se pravi tam nekje v marcu, kot si že rekel. Imaš kaj treme pred tem, ko bo nekako, ko bodo vsi lahko prebrali to javno? Ali si že prej imel dosti izkušen s tem, da jih tudi drugi ljudje slišijo, berejo? Ja, nekaj malega izkušen je bilo, ampak je preveč, pa tudi ne. Sem pa seveda kar živčen. Veliko ljudi me ne pozna kot pesnika, me poznajo pod marsikaterim drugim etiketami, kot pesnika pa res ne. In seveda so, del moje osebnosti je tudi ujet v te knjigi. Ne? In mislim, da je tudi problem vsakega umetnika, ki se izraža, pač daš del svoje duše v to noter. In kar naenkrat se odkrneš in si, ne vem, gol predvsem. In seveda je trema in zanimivo bo videti tudi reakcije pri nekaterih ljudeh, seveda. Ampak če pa vse zaokrožim, me pa po drugi strani pesniška zbirka je odlično sestavljena, tako da nekega prevelika straha ali pa panike pa tudi nima. Ti drugače prihajaš iz Radeč, vendar si nekaj časa živel tudi v Trbovljah. Imaš kar pestro pot. V Trbovljah sem hodil samo v srednjo šolo. Jaz sem drugače Radečan, sem vam še kar za Radečana, čeprav sem trenutno živim in delam v Ljubljani. Pač zaradi službe, da je bilo malo bliže in vse skupaj. Seveda sem pa kar bluzil, če lahko tako rečem, tudi po Mariboru. Kar pestro, sem tako nomadno. No, ravno to bivanje v Mariboru, ravno tisti čas je bilo najbolj plodno, najbolj plodna leta na pesniškem področju, bi lahko rekli, ne? Tako, v tistem prvem času mojega mariborskega neštudiranja sem se spoznal s pesniško ekipo. Takrat smo bili, v začetku smo bili Robert Titan Felix, Lučka Zorko, Nevenka Miklič in še veliko, ki jih zdaj ne bom našteval, se upravičujem. Ste imeli prav svoj literarni krog nekako, ne? Bil je v bistvu krožek, no? Kjer smo se dobili, smo se pogovarjali, vsak je predstavil nekaj svojega, povedal mnenje enem drugem in tako se je pač tudi počas oblikoval tudi moj pesniški izraz pač v taki obliki, kot je danes. Ti si verjetno imel željo do pisanja pesmi že prej, pa si potem nekako najdel ljudi, kjer si se lahko potem izražal in kaj naučil tudi verjetno, ne? Začetki segajo že kar v najstniška leta, sicer so bili bolj jalovi poskusi, tako da začne se tisto resno udejstvovanje, šele ko sem prišel v to ekipo. Tam se je pač začel nekaj delati na tem in tudi leto 2008 je bilo najbolj plodno, v bistvu takrat sem vse napisal, vse, kar je bolj pomembnega ali pa meni važnega tako. No, pesmi, moram reči, da ne delujejo ravno amatersko, čeprav je v bistvu knjižni prvenec, ampak dejansko si očitno pridobil tisto znanje, kar se tiče jezika, uporabe v pesmih, potem samih knjižnih oblik. Ste se teh osnov tudi v tem krožku nekako učili? Ja, definitivno. Zdaj začel se, ideje so še zmeraj samo tvoje in tudi cel kontekst sestavljaš sam, kako jih boš pač predstavil, da bo razumljivo oziroma nerazumljivo drugim. Vse to leži na tebi. Seveda pa, kar se same oblike tiče, je bilo pa treba na svetu, ker jaz pač nimam takšne izobrazbe, da bi lahko nesmiselno, ampak pač kar se same oblike tiče in vse. Idejo, v bistvu, če rečemo na kratki del, dam jaz, pa oblikovanje, popravljanje, lektoriranje, pa prepustim drugim, ker so pač bolj izkušeni na tem področju.
No, jaz bi predlagala, da kar kakšno prebereš, da tudi gledalci dobijo vtis, kako te pesmi se slišijo nekako, ne? Tako. Pa bova potem tudi nekaj povedala še o pesmi, ki jo boš prebral. Ni svetov, nikakršne paralele, ni življenja po smrti, ni druge možnosti, ni izbire, svobode, adrenalina, ni sterilnosti ali izobilja. Si lekuščar na razgretem betonu, poslušaš, kako pri sosedih koljajo zajce. Tako je, taka kratka. Takšna malo krajša. Moram reči, da včasih moraš pri tvoji pesmi kar se poglobiti, uporabiti domišljijo, da sploh ugotoviš, kaj si želel povedati. No pa najbolje sedaj, ko si tukaj, da kar tebe vprašam, kaj si želel s to pesmijo sporočiti. Zdaj dojemanje vsake pesmi. Enkrat smo se že pogovarjali, tako malo za šalo. Ko ljudje primejo in berajo tvoje pesmi, sploh tisti, ki me poznajo, na vsak način bi radi delali neke psihoanalize. Aha, ali še to, ali še ono, ali še razmišlja to. Ampak mislim, da glavna poanta tega ni v tem, da probaš razumeti mene, ampak da preko mojih pesmi poskušaš razumeti sebe. Ne? In zdaj, naprimer, kaj želim povedati, je isto, kot če te jaz vprašam, kaj pa misliš, da sem ti jaz hotel povedati s tem. In pač ti nekako, glede na svoje izkušnje, sprocesiraš nekako to pesem, jo pogotneš, in pa pač počakaš z vsemi asociacijami, da vidiš, kaj v tebi naredi. Tako da ni važno, kaj jaz hočem povedati, ampak važno je tisto, kar sem povedal tebi, in da če to, naprimer, neki pomen, sem jaz dosegel svoj namen. Tako da bolje na ta način. Specifično na to pesem je pa pač kuk pri sosedih koljajo zajce. In to je to. Ni se ben. Prav, enostaven, ne? Tako je. Pa ponavadi se ti zdi, da ljudje, ki preberejo tvoje pesmi, najdejo tisto nekaj v pesmi za sebe. Kakšne izkušnje so ponavadi, no? Upam, da. No. Vsako pesem probam nekako logično zaključiti. Tudi moja posebnost pa je, da pač v zadnjih dveh stavkih zacementiram pač namaram nedokončanih pesmi. Ne? Ampak da se nekaj ustavijo, približno to sem hotel povedati, zdaj, če nekdo ne razume, naj dajne pol leta, pa pol leta še probaj še enkrat prebrati, pa mu bo zihar nekaj povedala. Če pa še takrat ne, čez pet let zihar ne. Potem pa naj najdejo drugega pesnika, ne? Kako ne? Ne, imam vse odgovore, vsa vprašanja. Imaš vse odgovore, ok. No, še tole, glede idejno-tematskih plati, je Lučka Zorko v spremni besedi napisala, da se pesmi nekako delijo na gotske, pravlično-psihedelične, polmitične in realistične. Se strinjaš s tem? Ja, seveda, čisto se strinjam. Se pravim, tako kot sem že povedal, glede na to, da je prvenec, sem pač poizkušal se predstaviti v najboljši luči. In nekaj rdeče niti take močne oziroma očitne se tukaj ni dal razvleči. Zato smo nanizali nekaj različnih pesmi noter. Tako da, če bi tako malo primitivno rekel, je to en mešano na žaru. Vsega je pomal, vse je svoje različno in vse skupaj pa funkcionira kot neka super pojedina, tako da zvečer, kozarcu vina, naprimer. No, povedal pa si mi, da je pesmi, ki so nastale v tistem tvojem najbolj plodnem obdobju, je bilo res ogromno, se pravi, to je res tisti izbor, kako bi rekli, prefinjen izbor, ne? Po šestih letih ponovno delati izbor najboljših pesmi ni mači kašelj, res ne. Tako da, kaj mi je šest let nazaj pomenilo, pa kaj mi pomeni danes, tako da so neka nihanja, ampak probal sem združiti obe dva časa, tistega pred šestimi leti in današnjega, in pač narediti, kar funkcioniral, kar je prej funkcioniral in kar zdaj, tako da neko zlato sredino sem probal loviti. Tako da upam, da mi je uspelo. No, sedaj le trenutno si rekel, da nimaš ravno najbolj pravega navdiha za pisanje,
pa vendar le verjetno bo še kaj nastajalo na tem področju. Ja, kar se poezije tiče, sem trenutno v penziji, to je šaljivo rečeno, ker imam trenutno druge obveznosti ali pomankanje inspiracije oziroma neko blokado. Bo pa definitivno se že zbuja tista želja po ustvarjanju in upam, da bom začel čim prej spet nazaj na oreng delati. Tako. No, jaz predlagam, da še kakšno prebereš, pa mogoče prej poveš, v kateri tematski sklop spada, v tistih, ki sem jih prej naštela, recimo ali gotskega ali pravličnega. To, ki jo boš zdaj prebral. Bova prebrala pa eno pravljico. Aha, ok, super. Tako da, je pa takole. V idilični hišici sredi gozda so najni prsti prepleteni za vedno. Le včasih, ko na dušek pijeva surovi špirit, se ločiva za kratek čas. Le včasih, ko s puškami streljava na divje živali, sva narazen za hip. Iz idilične hišice sredi gozda se čez dan slišijo kriki strasti zveri. Proti večeru se odpraviva v gost po hrano. Jaz zate nabiram lističke, štoroke in marele, ti zame kot kri rdeče mušnice. To je taka pravlična, recimo, temu tako. No. No, pa še mogoče še nekaj besed o sami pesmi, no. Razen tega, da je pravlična, seveda. Je zdaj struktura te določene pesmi, vse je seveda malo fantazijsko, ne. Tudi cela zbirka je narejena tako, da vse je v bistvu bolj izmišljen svet. Vse je tako mitološko. Tako da to je pač taka klasična pravljica, moram povedati še prej, pač, ko sem bil še mlajši, so seveda tako, ko na vse nas naredilo vtis pravljice, ne vem, rdeča kapica ali kdo ne pozna, ne. In takšne. In seveda z tega ven črpaš tudi. Ampak točno na to pravljico sem pa dodal nekaj svojega. Seveda tukaj noter je tudi mantis religiosa vpletena, ki se pač predstavi na svoje in tako predstaviš lepo pokrajino, vse v redu, ampak mora biti pa nekako kontra vtež temu lepemu. Mora biti tudi ne li grdga, ampak mora biti nek odklon. Ne. Tako pijeva surovi špirit, tako streljava na živali, ne. Ni lih za pravljico. Ni romantično. In na koncu, ne, da, da stran. Na koncu se pa konča tudi tako, da pač jaz nabiram, seveda prefreziramo, pač neke gobe. Užitne gobe, tako ona, ki pač je lahko spet mantis religiosa oziroma ženski spol v celi knjigi, tako, pa zame nabira rdeče mušnice, ne. Tako da dobimo malo zelo dekadentno. Ja. Ja. Dobro, to je bil kratek opis tudi tele pesmi. Ob koncu poveva še nekaj o zavodu Droplja, v okviru katerega boš izdal to pesniško zbirko. Je zavod Droplja, ima svoj sedež v Mariboru in jaz sem ful srečen, da smo se najdli, ker je še sorazmerno mlad in neprofiten zavod. To pomeni, da se ne pač financirajo se iz svojih sredstev in je super, ker je mlada ekipa, ker z nekaterimi se poznam že odprej. In ker v bistvu z zavodom v primerjavi, sicer sem bolj lajk, ker se tega tiče, ampak se da delati, naprimer, veliko urejanja, tudi pokličem lahko kadarkoli, tako da zavod Dropla, jer jaz sem vesel, da sem jih našel, oziroma, da so oni našli mene tako in da bomo sodelovali pri tem projektu skupaj. No, nekaj sredstev za izdajo knjige pa si moral zbrati tudi sam, oziroma jih boš še moral zbrati. Ja, sredstva malo se že mudi, se nabirajo, pač ni mašči kašelj, spoh, če nimaš veliko denarja. Tako da sredstva se še nabirajo nekako do konca februarja, pa upam, da bomo ratel zbrati tisto želeno vsoto in da bo v prvi polovici marca knjiga tudi izšla. No. In seveda, ko bo izšla, vabljeni v čim večjem številu, da si jo
preberejo, kupijo ali... Ali vsaj potem pridejo na literarni večer, tako. Pridejo na literarni večer, verjetno bo tudi v knjižnici, kakšen izvod? Če se bo dovolj dolg brskal za njem, se bo sleko prej najdel, to je definitivno tako. Dobro, ob koncu mi boš še pomagal pri nagradnem žrebanju. V prejšnji oddaji smo spraševali, kdo je avtor knjige Zamolčane. Odgovor je bil Anton Urankar. Prvi žrebani bo prejel knjigo Založbe Ved Mateja Mertika Tri srca Prlekija in stopnici za kino Zagorje. Pa prosim, če kar prvega lahko iz košare izžrebaš. Tako. Dobro. Odgovor je pravilen. Poslal ga je Adam Vrtačnik, Salumine spet, Trbovlje. Takole. Drugi žrebani bo prejel knjigo Alenke Klopčič, Boje z otokov in dve vstopnici za kino Zagorje. Takole, če lahko še tega pogledam. Tudi tale odgovor je pravilen. Poslal ga je Jaka Božič, Ostenk 6, 1420 Trbovlje. Tudi ta nagrada gre v Trbovlje. Tretji žrebani pa bo prejel 5 kg kalcevite, ki jo poklanja apnenec iz Zidanega mosta. Kalcevita je naravna apnenčeva moka, ki nevtralizira prekisla tla in izboljša pridelek na vrtu. Primerna je tudi za ekološko kmetovanje. Da vidimo, če je tale pravilen. Tudi ta odgovor je pravilen. Poslala pa ga je Irena Vozel, Gabrsko 1A, 1422 Trbovlje. Takole, tudi ta nagrada gre v Trbovlje. Novo nagradno vprašanje ETV in založbe Ved pa se glasi, kako se imenuje Zagorska občinska nagrada za področje kulture. Prvi žrebani bo prejel knjigo založbe Ved Bojana Šturma Zbudi se in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani bo prejel knjigo Igorja Gošteta Čebele dogodivščine in dve vstopnici za kino Zagorje. Tretji žrebani pa bo prejel 5 kg kalcevite, ki jo poklanja apnenec iz Zidanega mosta. Vse odgovor s polnim imenom in naslovom seveda pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22412 Kisovec ali pa po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 24. februarja. Takole, tudi to prijetno dolžnost sva opravila. Aleš, jaz se ti zahvaljujem za obisk v našem studiu, da si predstavil tolo svojo pesniško zbirko, ki bo kmalo izšla. Upam, da boš še veliko ustvarjal na tem področju. Hvala in tudi jaz bi rekel najlepša hvala za povabilo. V torek, 4. februarja, je v novi galeriji Delavskega doma Trbovlje svoje fotografije predstavil Andrej Uduč, član društva revirskih likovnih umetnikov in vizualne alternative Trbovlje. Njegova razstava z zanimivim naslovom Mavrica med nič in ena je napolnila galerijo do zadnjega kotička. Samega avtorja pa sta predstavila Aleš Gulič in direktor Delavskega doma magister Zoran Poznič. O sami razstavi pa nam je več povedal njen avtor. Torej, z nami je Andrej Uduč, avtor razstave Mavrica med nič in ena. Najprej me zanima, odkot je prišla ideja za tak naslov razstave? Ja, vizualna skupina, vizualna alternativa Trbovlje se veliko ukvarja z digitalizacijo. Pri digitalizaciji imate ničle, pa enke. Problem je v tem, da se vmes zgubi celo življenje, cela Mavrica. Mavrica med nič in ena. To je to. Kaj pa bi rad s svojimi fotografijami rad povedal? Kakšno je sporočilo tvojih fotografij? Ja, po moje najboljš, da si jih pridejo pogledat. Načeloma pa to, da je življenje tako zelo raznoliko, od joka do smeha in da se bolj smejati. Sicer te poznamo kot fotografa, se pa ukvarjaš tudi z videom. Lahko pričakujemo tudi kdaj kak nov video? Ja, upam, da je. Kakšne teme te pa najbolj zanimajo? Ja, ukvarjam se s temi temami, ki spade pod vas, prav digitalizacija, s svojim lokalnim okoljem, Trbovljem, z ljudmi, samim sabo, življenjem nasploh. To je to. Prav tako, v torek je bilo v Zagorski knjižnici nekaj posebnega. Predstavil se je mladi zagorski fotograf Aleš Pipan s ciklom fotografij z naslovom Stare obrti. Obiskovalci smo z zanimanjem spremljali njegov opus, ki ga je popestril še s portretiranci.
Zakaj se je odločil za ta projekt, pa nam je pojasnil takole. Zakaj? Zaradi tega, ker, kakor si že prej povedal, grejo v pozabo. Mrske se lahko naučimo od teh starih obrti. Če bi svet zdaj še vedno funkcioniral na takem nivoju, kot je včasih, se pravi, lahko po domači rečemo po kmečki pameti, bi bilo mogoče mrz kaka stvar, bi bila mogoče drugačna. Ne? In pač, kakor še enkrat povem, zaradi tega, ker gre v pozabo. In to so stvari, kakor jih moramo zapisati in jih tudi predstaviti ljudem. Spremljali smo štiri zgodbe, ki vsaka na svojstven način govori o ljudeh, ki še vedno uporabljajo star način dela. Nastopajoči so, kot prvi je bil Pipan Franc, to je bil moj star oče. Zakaj on? Zaradi tega, ker ga spremljam že dejansko celo življenje. Točno vem, kdaj ga slikati. Pa tukaj bolj oseben je na vse zadnje to, ne? Kot druga oseba je bil Friderik Zajc. To je moj prastric, oziroma, ja, moj prastric. Tudi zaradi tega, ker ga zelo veliko spremljam. In pač spet zaradi osebnosti, zaradi tega, ker se že zelo dobro poznava in takoj sva najdla tisto te pravo. Je s fotoaparatom in un kot portretiranc. Kot tretja oseba je bil Mlinar, to je bil Franc Rotar. S tem sicer ne morem reči, da se tukaj dobro poznava, nisva na takem osebnem nivoju, ampak vse je izredno topo, izredno čustven človek in ni mi žal, da sem tudi njega v to zgodbo, da sem ga dodal zraven. Kot četrta oseba je pa to moja mama, to je pa Ana Pipan, to je pa pač tudi tista slika, ko je slikan iz peči ven. Pač, če še enkrat povem, ravno zaradi tega, ker je tudi zelo dobro poznam in vem, kdaj je najboljši čas, da se slikava in tako naprej. Vse fotografije so črno-bele, to lahko prikazuje umetniški izraz ali pa? Ne, to je ena vrsta moj stil. Sicer delam tudi barvne fotografije, zelo velikih naredim, ampak z staro obrti, že same staro obrti, že ime pove te svoje, morajo biti črno-bele, dejansko morajo biti. Če bi znov, oziroma če bi se že prej izpod stopil, bi vse skupaj delal z analognim fotoaparatom, se pravi kot analogno fotografijo, ne kot digitalno, ker je to čist druga stvar. Žal se tega zaenkrat, če nisem spodstopil, sem probil sicer par fotografij, ampak nisem niti še filma uspel razviti. Drugač pa pač, tako kot sem že prej tudi povedal, ne, vsaka fotografija tukaj pri tem projektu, kot je bila, ni samo fotografija. To je čisto ena druga stvar, na zelo visokem čustvenem nivoju. Vsi prisotni so bili nad predstavitvijo fotografij navdušeni, avtor prispevka pa je prepričan, da bi moral biti opus fotografij zaradi motivike in kvalitete razstavljen in na ogled širši javnosti. Večer pa so popestrile plavice. Knjižnica Toneta Seliškarja v Trbovljah je bila 5. februarja skoraj do zadnjega kotička polna tistih, ki so prišli na predstavitev knjige Trboveljčana Leopolda Odlaska, Zupanovega Lubota med Havzi. Skozi večer sta obiskovalce vodili knjižničarka Katra Hribar Frol in etnologinja Jana Mlakar Adamič. V knjigi, ki nosi podnaslov Takšne in drugačne iz Žabje vasi, avtor opisuje življenje nekoč v naselju, kjer je sam živel. To je bilo v času, ko je bilo marsikaj drugače, kot je sedaj, morda za tiste, ki tega niso živeli, veliko slabše, a za avtorja in mnoge v publiki tako zelo lepo. Iskrene čestitke za knjigo Med Havzi, Takšne in drugačne Žabje vasi. Kakšni občutki so danes, ko je bilo toliko ljudi na predstavitvi, pa ko je predvsem knjiga zunaj? Ja, občutki so nepopisni in nisem mislil, da bo sploh do tega prišli, ampak zdaj pa, ko vidim, da je prišli, sem pa res izredno ponosen. Na vsaki so kakorkoli pomagali pri knjigi.
Predvsem pa mora biti ljubo odlazek ponosen sam na se, vendar knjiga ni kar tako, ne? To so spomini, to je življenje nekoga. Ja, to so res spomini na leta, ki so že davni prešla in sta vrla se ne bojo nikoli več. Sem pa vesel, izredno vesel, da so bile takšne. Vrnila, ja, ta leta življenja so se s to knjigo vrnila za naše zanamce in predvsem za to hvala, da bodo vedeli, kako smo včasih živeli. Ja, upam da je bojo prebrali in videli, kako je res bilo včasih. Sem pa zelo vesel, no, se pravim, da moram, nimam besed. Samo še to je bilo včasih lepo. Izredno lepo. Pa še dvanj se je, kukar cajt bomo še, no. Če nas ne bo bolezen zatrla. Ja, tele knjige pa ne bi bilo, če ne bi bilo nekoga, ki je spodbudil, ne, ljubo tak pisanju. In to je gospa Jana Mlakar-Adamič. Tudi vam čestitke, da ste imeli voljo in da ste prepoznali, da je v Ljubotu nekaj več. In tudi vas bom vprašala, kako pa se danes počutite? Ja, jaz bi rekla, da sem tudi jaz ponosna, izjemno ponosna na Ljubota. Meni je bilo do vsega začetka jasno, da je Ljubo velik talent, tudi pisateljski. Videla sem, kako nastajajo te njegove zgodbe, da je to v bistvu nek neusahljiv vrelec. Tisto, kar jaz še posebej kot etnolog cenim, pa je, da je Ljubo na ta način s to knjigo ohranil del naše nesnovne kulturne dediščine. Dejansko nekaj, kar bo ostalo za zanamcem, neko pričevanje o nekem življenjskem slogu izpred 60 let. Ljubo pa ni samo pisal, ne? Ampak vendar risal je, tudi delal je igrače. Tudi tu ste imeli malo prste vmes, ne? Ja, ta skupina etnološki krožek na Univerzi za tretje življenjsko obdobje je meni vse skozi stal ob strani pri vseh mojih tudi muzejskih projektih. Vedno so pomagali in so bili že kar pravzaprav pomožni kustosi. In ko smo se začeli na neki točki ukvarjati tudi z otroštvom, je Ljubo se spomnil svojih igrač iz mladosti in ne samo, da jih je popisal, Ljubo jih je preprosto tudi naredil. In te njegove igrače, te replike nekdanjih igrač, so zdaj baza, osnova zbirke igrač, ki ohranimo v muzeju v Hrastniku. In tudi to bo nekaj za zanamce, ne? Saj se otroci že danes sploh ne igrajo z nečem, čemer bi rekli igrače, se? Se igrajo. Ravno s temi igračami se zdaj v muzeju igrajo, ker prirejamo tam prav delavnice na temo igrače, cotarica in podobne zadeve. In tam, tudi tukaj je Ljubo aktivno vpleten, ker je animator, ker samo on zna v bistvu najbolje pokazati, kako je treba cotarco brcniti. Ne? Prav lepa, hvala, pa še veliko uspeha vam želim, pa še kakšnega takega le Ljubota. Ne, takih pa ni več. Ljubo je pa enkratni in unikatni. Hvala. Fotodruštvo Goga iz Zagorja je tudi letos pripravilo zanimivo razstavo fotografij pod imenom Zagorje smo prinesli dogodek. Otvoritev razstave je bila 6. februarja v Delavskem domu Zagorje na predvečer slavnostne akademije ob slovenskem kulturnem prazniku, na kateri je bilo društvo podeljeno letošnje Grumovo priznanje. Prisotne je pozdravil župan Zagorja Matjaž Švagan, prireditev pa je vodil tajnik društva in naš sodelavec Vukašin Šobot. Za glasbeni posladek je poskrbel komorni godalni orkester glasbene šole Zagorje pod vodstvom Klemna Benka. Cilj fotodruštva Goga je povezovanje ljubiteljev fotografije, izobraževanje in pomoč članom k boljšemu osebnemu fotografskemu izrazu in prepoznavnosti ter tkanje močnih vezi v lokalni skupnosti. O dogodku smo se pogovarjali s predsednico društva Tino M. Šobot. To je naš vsakoletni dogodek. Goga se predstavi, na katerem sodelujemo člani, ki smo se združujemo v tem klubu. Pravzaprav je to društvo, ni klub. Je pa to tako, da vsak od članov prispeva neke dve ali pa tri fotografije in potem jih komisija zbere in jih potem razstavimo.
Koliko članov pa ima vaše društvo? Naše društvo ima trenutno 35 aktivnih članov, od tega jih tukaj danes razstavlja 29. Kaj pa podmladek? Imamo tudi podmladek in sicer imamo enega fanta, ki je star 17 let in eno članico, ki je čez 70 in to nam je posebej v ponos. Slika živi za to, da jo gledamo, da jo vidimo. Vem pa, da že letos pripravljate eno razstavo v tujini. Res je. To je pa sploh en tak velik uspeh, ki nam je po dolgem razmišljanju uspel. Mislim, da povezali smo se z slikarji in bomo šli razstavljati v Pliberg. Pa še eno priznanje v zvezi s kulturnim praznikom. Ja, to je pa jutri. Mi smo že vsi tako zelo v pričakovanju. Dobimo Grumovo nagrado za najbolj uspešen društvo in zelo sem ponosna na to. Sledi pa sprehod po slovesnostih, ki so se zgodile v čast slovenskega kulturnega praznika. V galeriji Delavskega doma v Trbovljah je od petka na ogled retrospektivna razstava Bogdana Baroviča. Razstavo je avtor naslovil Življenje strahu in strasti. Na otvoritvi sta o avtorju in njegovemu delu spregovorila akademski kipar Zoran Poznič in Aleš Gulič. Zanimiva in za avtorja gotovo prijetna je Pozničeva ugotovitev, da Barovič iz leta v leto dokazuje, da ni več samo slikar ljubitelj, ampak se je razvil pravega slikarja, kar mu bodo morali priznati tudi drugi. Bogdan Barovič pa v svojem delu in tej razstavi, ki je že njegova 83. takole razmišlja. Tradicionalna je tale vaša razstava na predvečer kulturnega praznika in veseli smo jo vedno in presenečeni, ker je resnično, vedno se mi zdi popolna. Čeprav mislim, letošnja je bila popolna, saj ne vem, kaj ne more biti v enem letu. Vendar imam občutek, da ste spet zrasli. No ja, ta popolnost se v bistvu izraža iz človeka. Torej, očitno mi je smer ušla, torej iz impresionizma v ekspresionizem. Je pa dejansko posledica kar velikih življenjskih sprememb, torej ne vem, prenehanja pomembnih poklicnih funkcij po tolikih letih, da se enkrat na cesti, ne, kot človek, ki se ustvari vse življenje, bolezni in vse skupaj in to se seveda v slikah odraža. Ampak te slike so pravzaprav tudi odrešitev. Torej, jaz bom dal še enkrat prispodobo, dokler človek ne spozna, kaj je depresija v življenju, ne, potem ne zna čutiti to, kar čutim jaz. Vsaka ta slika je ena veja, za katero sem se oprijel, ko sem bil do vratu v živem pesku. Pomeni, da me je to poteglo ven, da me je naravnalo v neko smer in da se zavedam, da znam, hočem, ponosen sem, da je to 20 let aktivnega ustvarjanja. Mislim, da ni vsak sposoben tega delati, pa ne zaradi drugih, zaradi sebe. In vem, da sem na, kot Slovenec po srcu, res iskren Slovenec, veliko na kulturnem področju ustvaril tako za Slovenijo, kot za Zasavje, kot za Trbovlje. In sem vesel, če me kdo dal bok Severini, knezu, Hočevarju. Nisem seveda akademik. Ne? Predvsem sem pa vesel, ker ob tem spoznavam ljudi, ki čutijo enako, pa čeprav so v vseh drugih mnenjih, slikah, popolnoma drugačni. Ne? Lahko smo s gospodom Guličem politično čist na nasprotnih bregovih, na teh bregovih sva enotna. Ali in kdorkoli že, ne? V slikah ni politike, v slikah ni laži, v slikah ni pretvarjan, v slikah ni hinavščine, v slikah ni nič slabega. V slikah je vse samo dobro, pa tudi če so temne, sporočajo, da je tudi v temi nekaj lepega. Predvsem pa tist, tako kot je gospod Gulič dejal, jaz, Ternan je meni kot slovenski impresionist zelo blizu, no, moram ga popraviti tudi Monet, ne, francoski impresionist, najbolj znan, je zelo rad uporabljal ljudi, ne, in meni so pa ljudje v bistvu v življenju vse. Če vas nadaljujem tam, kjer ste rekli, da ste se za vsako
vejo prijeli in da je vsaka slika ena od teh vej, lahko rečem, da se je vsaka veja razcvetela, ko ste se je oprijeli. Ja, jaz bi obrnil, rekel bi, da sem jaz razcvetel, da sem se iz tega blata, teme, megle, ničevosti potegnil ven in začel spet ceniti samega sebe, da pač znam, ampak ne samega sebe, ne. Bistvo vsega tega je, da spoznaš, da so tudi drugi ljudje na tvojem in da moraš tudi ti druge ljudi ceniti, zato da ti njim pomagaš, da se iz takšnih in drugačnih krutih življenjskih situacij rešujejo. Tako da jaz mislim, da je velik sociološki motiv na teh slikah, sploh na tej razstavi. Ponosen sem pa tudi na retrospektivni del. Skupno je 36 slik, ne, ni malo. Retrospektiva je sega od 94 do 2011. 2012 oziroma večina 2013 pa so druge slike. In mislim, da je zelo, ne da bi sam sebe precenjeval, ampak da če človek ustvari 16 slik v enem letu, ne, iskreno, ni mači kašlj, ne glede na to, če si ves čas doma, ne, ker tako kot vi, včasih vam tudi ni, ne, da bi prišli upravljati svoje delo novinarka, ampak je pač morate, ne. Tako da tudi vam se zahvaljujem za to, da nas kdaj poprašate po kakšnih stvarih. No, mi vam res od srca želimo, da se drugo leto spet srečamo v tej galeriji. Ne pozabite, ne, da v Trbolah smo se navadili na te vaše razstave in čim več lepih slik, predvsem pa takih izpovednih, da bojo vam všeč. Jaz upam, če bom jaz računam še naslednjih 40 let in če bo seveda kulturna politika usmerjena v to, bom obdržal to tradicijo 7. 8. februar, 14 dni in obljubljam, tako kot sem vedno delal, da bo vsaj polovica razstavljenih slik nekaj novega v našem skupnem življenju. Hvala. Hvala vam, srečno. Podelitev najvišjega občinskega priznanja za kulturne dosežke občine Trbovlje je na predvečer kulturnega praznika privabila v gledališko dvorano Delavskega doma veliko ljubiteljev kulture. Na proslavi, ki so jo oblikovali mladi člani mladinskega gledališča iz Trbovelj, so nastopili še solo pevka in skupina za sodobni ples glasbene šole Trbovlje, plesavki klasičnega baleta glasbene šole Zagorje ob Savi, Andrej Guček in Rok Hvala. Slavnostni govornik je bil trboveljski župan Vili Treven, ki je skupaj s predsednico občinske komisije za dodeljevanje priznanj in nagrad Alenko Forte tudi podelil nagrado. Letos so nagrado Tončke Čeč, to najvišje občinsko priznanje za kulturo, dobile Lučke, lutkovna skupina, ki že vrsto let razveseljuje najmlajše pa tudi odrasle. Več o skupini in veselju ob prejemu nagrade nam je povedala predsednica kulturnega društva lutkovne skupine Lučke. Danes je za skupino Lučke res poseben dan. Čestitke za nagrado, zasluženo ste jo dobile, dolgo se že trudite in seveda vem, da se boste še naprej. Pa kakšni so občutki danes? Ja, hvala za čestitke. Zelo smo vesele in ponosne, da so nas pravzaprav prepoznali, da v teh dolgih letih prepoznali naš trud in ustvarjalnost, ki smo ga posvečali našim otrokom. Zelo smo vesele. Presenetili so nas tudi naši otroci danes na proslavi, tako da vidim, da nas podpirajo, da živijo z nami in da nas podpirajo, da ustvarjamo za te naše najmlajše. Pa kaj je tisto, kar vas osebno tako veže na lutko? Kaj nas veže? Ko smo se upokojile, smo začutile potrebo, da še potrebujemo otroke. Ker smo pa vsa leta igrale z lutkami, smo rekle, nadaljujmo, saj otroci lutko rabijo, lutka otroke razveseljuje, lutki se lahko potoži in mi pa tudi uživamo, tako da je to en lep skup lepih občutkov za otroke in za nas, lutkarice. In danes smo že slišali, da skrbite tudi za podmladek, tako ko bodo upešale moči, da bodo drugi nadaljevali vaše delo. To je še posebej lepo.
Ja, tudi mi smo vesele, da so se nam pridružile mlajše članice. Sicer nas je 24 članov, ampak aktivnih nas je pa trenutno 15 v dveh skupinah, me upokojene lutkarice in pa mlad kader, ki je že pripravila zdaj že drugo predstavo in mislim, da bojo nadaljevale naše delo. Delamo pa tudi, imamo ustvarjalne delavnice z mlajšimi, z otroki od 5 do 9 let. To so pa krasni otroci, uživajo z lutkami, izdelujejo lutke in mislim, da smo kar na pravi poti, da nadaljujejo tudi oni naprej. Potem pa kar po tej poti naprej še enkrat čestitke in hvala. Hvala tudi vam. Prav tako v petek je v dvorani Delovskega doma Hrastnik potekala proslava v počastitev slovenskega kulturnega praznika. Žal dvorana še zdaleč ni bila zapolnjena do zadnjega kotička. Tisti, ki so prišli, pa so lahko uživali ob poslušanju programa, ki sta ga izvedla operni pevec Juan Vasle in pianist Ivan Vombergar. Predstavila sta tudi dve Prešernovi pesmi. Povezovalec programa Matej Kajzer je v prazniku med drugim povedal. In kultura je pot, ki nam pokaže različne smeri. Z različnimi oblikami izražanja lahko oblikujemo sami sebe in svet okoli nas. Kar ne izrazimo namreč, obleži znotraj, v srcu, vse. Bolečina in veselje, radost in žalost. Če zatajimo svoje sanje in upe, boli še bolj, kot če bi pred strahovi ubežali v navidezni mir. Časi se spreminjajo. Spreminjamo se mi vsi. Prešernova dela in dela številnih slovenskih umetnikov pa še vedno ostajajo čvrste skale neminljive lepote v razpenjenem morju minevanja. In na nje smo lahko ponosni. Vsak dan, ne samo ob prazniku. Priznanja 8. februar, ki jih je podelil slavnostni govornik Jurij Bantan, predsednik Zveze kulturnih društev Hrastnik, so prejeli Mateja Škorja za predano delo na področju zborovskega petja, Poluna Vidmar Kos za dolgoletno delovanje na glasbenem področju, Rajko Bočko za dolgoletno delovanje na področju lutkarstva, Milan Glamočanin za delo na področju folklore in Igor Vodišek za področje zborovskega petja. V galeriji Medija v Zagorju pa je bila v petek na predvečer kulturnega praznika odprta prva razstava od načrtovanih 7 v letošnjem letu. Svoje akvarele je na ogled postavil akademski slikar Aleš Sedmak, predsednik Zveze društev slovenskih likovnih umetnikov. Po diplomi na Ljubljanski likovni akademiji je nekaj let deloval kot likovni pedagog, od leta 1983 pa ima status svobodnega likovnega umetnika. Vrsto let se je ukvarjal s slikarstvom in grafiko, v zadnjem obdobju pa se vse bolj posveča ilustraciji. Z njegovimi ilustracijami je šlo več kot 100 knjig z področja poljudnoznanstvene literature in učbenikov. Z umetnikom smo se nakratko pogovorili o razstavi in umetnosti danes. Danes ste v Zasavje prinesli košček obale. Kaj je vplivalo na izbor vaših del za današnjo razstavo? Ja, to je vedno vprašanje in dilema, ne, ker recimo produkcija, ne, se je recimo se tudi skozi leta spreminja, ne. Ampak moram reči, da zadnja dela so zelo povezana z nekimi problemi, ki se morda tičejo vseh nas, ne, ki pa morda niso dovolj optimistična. Zato sem zbral v bistvu še eno serijo slik, ki so veliko bolj optimistične, ki ponujajo nek, v bistvu, neko veselje ali pa neko, neki shod, recimo, ali pa neko optimizem v glavnem.
To vse kakor, kar ste omenili, vpliva na ustvarjalno življenje umetnika. Ja, absolutno. Ne. Moram reči, da trenutna situacija sigurno ni naklonjena likovnim ustvarjalcem. Predvsem zaradi tega, ker so ti problemi in te krize recimo v prvi vrsti vplivajo na kulturo in kulturno dogajanje in na umetnike likovne ali pa ustvarjalce sploh v kulturi. In dejansko je nekako se pozablja na to, da je tudi ta del družbe, ki je nujen, ki je sestavni del ene splošne kulture oziroma enega dogajanja, ne, da v bistvu ni problem samo ekonomija, ampak tudi dobra ekonomija ni brez ene kulturnega ozadja in kulturne podlage. Ne. In doskrat recimo ravno kultura lahko ali pa umetnost ponudi neko rešitev, nek izhod, neko idejo, nek optimizem, ker konec koncev to so nakopičene neke ustvarjalne energije, ki lahko vplivajo tudi na druga področja. Ne. Kaj bi pa svetovali mladim, ki bi želeli po vaših stopinjah? Ja, moram reči, da trenutno ni kakšnih dejansko takih, bi težko jim svetoval, ne, ker se bodo srečevali z zelo zahtevnimi, težkimi problemi, ampak vseeno, jaz sem po naravi optimist in jaz upam, da bomo zmogli dovolj energije in moči in da bomo našli dialog tudi z tistimi, ki nam nekako dirigirajo isto prostor, ne, in odrejajo prostor, da bomo našli nek skupni jezik, pa da se bojo stvari premaknile, ker konec koncev brez kulture ni naroda. Pred prispevkom iz podelitve Grumovih priznanj in plaket iz Delavskega doma iz Zagorja, pa še nekaj utrinkov z proslave v čas slovenskega kulturnega praznika, ki sta ga na praznični dan v prenovljenem kulturnem domu v Kisovcu organizirala Društvo invalidov Zagorje in Kulturno društvo Svoboda Kisovec. V programu so nastopali učenci Kisoške podružnične osnovne šole, povezovalka programa Tanja Bašelj, recitatori citrarka Ivi Bašelj, pevski zbor Društva invalidov in Zagorski oktet. Nekoliko moteče je bilo, da so bile spode v dvorani postavljene mize, ki so bile rezervirane za tiste, ki so se prijavili za kasnejšo zabavo. Tako so imeli obiskovalci na voljo le balkon in nekaj stojišč spodaj. V predverju dvorane so si lahko vsi ogledali še fotografije, ki prikazujejo Kisovec in Loke nekoč. Sledi še malo folklornega nastopa kisoških učencev. Za konec pa še v Delavski dom Zagorje, kjer se je odvila slavnostna akademija, na kateri so bila za uspešno delo na področju kulture podeljena Grumova priznanja in plakete. Grumovo priznanje sta dobila režiser Matevž Luzar in fotodruštvo Goga, Grumovo plaketo pa Marija Ribič in glasbena skupina Orleki. Slavnostni govornik je bil župan Matjaž Švagan, glasbena skupina Flora in Paris pa je poskrbela za glasbene užitke. Z dobitnikoma priznanj smo se že pogovarjali v prejšnjih prispevkih, zato smo tokrat pred kamero povabili Marijo Ribič in Vlada Poredoša iz skupine Orleki. Pravo bogatstvo je biti uspešen tako doma, v družini, v službi, kulturi in na številnih drugih področjih in vi ste evidentno uspešni. Kako vam uspeva? Uspeva seveda ob pomoči vseh mojih sodelavcev, pomoči vseh tistih, ki stojijo za menoj in delujejo skupaj z mano.
če omenim le nekatere. Tu so v prvi vrsti moji učitelji, ki so me poučevali in navdušili nad kulturo in s katerimi še danes tesno sodelujem. Ne nazadnje mi uspeva to z mojimi učenci, z mojimi sodelavci in z vsemi starši, ki me podpirajo pri mojem delu. Ne nazadnje pa gre zahvala oziroma zasluga tudi mojim gledališčnikom, gledališke skupine Mlinše in podružnični šol Slovenije, ki skupaj širimo kulturo. Vsekakor pa seveda zahvala tudi moji družini, ki me podpira in dovoljuje, da delam tisto, kar počnem rada. Grumova plaketa pomeni, da ljudje cenijo vaše delo. Kaj pa ona pomeni za vas osebno? Za mene pomeni to priznanje, da je vse tisto, kar sem storila, bilo prav. Na konec koncu mi pa pomeni predvsem spodbudo, da bom delala v prihodnje še bolj in še bolj uspešno. In letošnjo plaketo Grumovo dobi skupina Orlek. Kaj ste bili presenečeni? Ja, tudi mal. Namreč letos nam mineva 25 let nepretrnega dela. Ne? In lepo, da ste se spomnili na nas, kar smo tudi zelo ponosni. Namreč, karkoli smo delali smo recimo za dolino, za naše ljudi, za Zasavje. In zdaj se to obrestuje. Vidim, da so ljudje razumeli in tudi podpirali. Lepo. Kakšni so pa vaši glasbeni načrti? Teh je še kar nekaj. Ne? Zdaj, več projekti se dela, ne? Se ste videli danes tudi tole, ki so Jure in Tila delali, potem jaz še tudi sinove nekaj delam, in srednjeveško in tako naprej. Tako da je to precej različno. Ne? Kaj pa kakšen potep bo tudi letos? Ja, jaz se dogovarjamo, sicer ne moram še nič povedati. Ne? Namreč imamo ogromno teh, kaže, prošen za posvet, ampak je precej finančno je precej velik zalogaj, namreč ste opazili, edin pleherov je več kot nas. Ne? In je to kar precej velik strošek. Vabijo nas pa na vse konce sveta, ne? Tako da to je sploh ni problem, tako da moramo malo izbirati tudi nekje, da finančno pridemo skozi, po tis bi pa šlo. Ne? Seveda, vedno pa ostajate zvesti za gorjo. Ja, to pa brez nadaljnega, ne? Brez nadaljnega. Pa smo prišli do konca oddaje. Pa zapomnite si, brez kulture ni naroda. Nasvidenje. Kdo pravi, da ni fleksa po 50-tem? Investicijsko zavarovanje Flex za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Flex za odrasle iz zavarovalnice Triglav.